Jaz pa pojdem in zasejem dobro voljo pri ljudi. V eni roki nosim sonce, v drugi roki zlati smeh. Drage gledalke, spoštovani gledalci, niste samo vi na kauču, tudi jaz sem se zleknil v tale udobni naslonjač. Torej, dobrodošli v oddaji Dobra volja s Francem Gorzo na TV Ideji. Hotel Zvezda je nastal v bistvu 1910. leta, takrat so ga imenovali Dobraj. No, in mi smo v tem krasnem, lepem ambijentu. Veliko glasbenih gostov bo tudi danes z nami, tako da boste lahko uživali v tej oddaji. Kot prvi glasbeni gost prihaja k nam, doslej najmlajši v vseh oddajah. Izhaja iz zelo glasbene družine, umetniške družine, bi lahko povedal, kajti njegova babica, recimo, je slikarka, riše. Potem njegov dedek je muzikant, komponist, ata je muzikant, komponist, pevec, vse. Pa mama je trebušna plesavka, z nami je Ivano Ostojić. Gledalke, spoštovani gledalci, Ivano Ostojić je z nami 9 let je temu fantu. Kako si, Ivano? V redu. Kar veliko glasbenih koncertov je že za tabo. Veliko nastopaš tudi po tujini. Kje vse si že igral? Glasbeni šoli. Po tujini, na kakih nastopih? Ne. Ne, Italija še ni bila pa kaj takega. Tiste je tekmovanje. Pa ja, pa tujina. Kje si tekmoval, no? V Italiji, v Varaždinu, Rogaški Slatini, pa še enkrat v Italiji. Pa si dobil kako priznanje ali kako nagrado? Kje pa imaš to? Tu. Bi ti malo pokazal to v roke, pa povedal, kje si kaj dobil, no? Boš? Tale rumeni pokal. To sem dobil prvo leto, ko sem šel v Italijo. Aha, pa tisti velik pokal. To sem pa dobil zdaj na zadnje. Bravo, en aplauz za našega. Pa medalje imaš tudi. Saj kamera jih bo pokazala, tako lahko tudi malo pokažeš. To je bilo moje druge tekmovanje v Varaždinu. Aha, sedaj bo pa vzela knjigico v roke. Ne? Izdali ste tudi CD, ne? Izdali ste knjigo, ki gre sporedno s tem CD-om, in sicer Živali na dvorišču, ali pa na dvorišču je naslov, je tako? Kdo je to napisal? Feri Lanščak. Feri Lanščak. In na tem CD-ju, ga malo dvigneš, pokažeš CD, tako, zapri skupaj, pa malo kameri pokaži. Na tem CD-ju je koliko skladbic? 16. In te skladbice govorijo o čem? O živalih na dvorišču. O, se upravičujem, živali na dvorišču. A imaš rad živali? Ja. No, in predlagam, da sedaj zapoješ tudi nekaj skladbic iz tega CD-ja. Kratke so, eni tri pa bodo, ne? Ja. Torej, Ivano, jaz te želim na tvoji daljni karieri, zelo mlad si še, ne? Veliko uspehov in pa seveda, kaj pa si ti želiš recimo za novo leto? Sestrico, brateca? Ne. Ne, naj pade sneg. Mhm, ja.
Recimo, evo, Ivano si zaželel, naj pade sneg. Sedaj bo, seveda, bo prišel zraven njegov oča. Oča, ki ga bo spremel na klaviatura, Saša pa bo zapel tri skladbice. In sicer katere? Petelinček, Pegatka pa Puran. Ivano Ostojić. Ker vodje tega društva danes nimamo tukaj, pa je z nami članica, pobudnica, gospa Janja Magdič. Dober večer vsem skupaj. Pa tudi folklornica, pleše tudi. Tudi sem folklornica, tako. Ampak nocoj ne bo plesala, ker je mož zbolel. Danes nimam para, bom pa za naše navijala. Tako, torej, vaše društvo prihaja iz Lendave, iz naslova je že razvidno. Koliko let obstaja to vaše društvo? Ja, ko boste videli naše folklornice in folklornike, boste videli, da smo po letih malo mlajši, po letih delovanja pa še mlajši. 5 let delujemo, novembra je bilo 5 let. Radi se družimo, plešemo in poustvarjamo ljudsko izročilo Prekmurja na lendavskem dvojezičnem področju. Na lendavskem dvojezičnem področju, jaz bi rekel takole, verjetno tudi stopite malo čez mejo, kaj potem na Madžarsko. Ja, ker smo sosedje z Madžarsko in Hrvaško, plešemo tudi madžarske plese, se pravi čardaš, v glavnem pa prekmurske plese. Ampak danes boste plesali naše plese. Kateri bo prvi?
Danes bomo plesali Sotiš, potem bo sledil Šamarjanka, bo sledila Šamarjanka in še Gorički valček. Tako, za začetek pa Sotiš. Drage, dragi, če ste trije fantje takole postavni dobijo skupaj, pa ima eden harmoniko, pa drugi kitaro, pa tretji bas kitaro in potem, če vam uspe vsak vikend biti na drugem odru nekje v Sloveniji in pod odrom
veliko dam, ki pleše, ki miga. Dindula se barka, dindula se barka. Kaj se smejete, gospa? To ni smešno. Če vam to uspe, potem in vaše žene čakajo doma vsak večer. In spet, dindula se barka. Potem ste čudežni dečki in čudežni dečki so nocoj z nami. Radost moja mineva mi, a tebe več od meni mi. Kako zdaj živeti in umreti brez te? Pozabil bi se, kar pomeniš mi, pozabil bi, a srce ne pusti. Pozabil bi, da sem te rad imel. Pozabil bi se, kar pomeniš mi, pozabil bi, a srce ne pusti. Pozabil bi, da sem te rad imel. Kako naj bi zdaj to prebolel? Radost moja mineva mi, a tebe več od meni mi. Kako zdaj živeti in umreti brez te? Pozabil bi se, kar pomeniš mi, pozabil bi, a srce ne pusti. Pozabil bi, da sem te rad imel. Pozabil bi se, kar pomeniš mi, pozabil bi, a srce ne pusti. Pozabil bi, da sem te rad imel. Kako naj bi zdaj to prebolel? Kar pomeniš mi, pozabil bi, a srce ne pusti. Pozabil bi, da sem te rad imel. Kako naj bi zdaj to prebolel? Čudežni dečki z Dolenjskega so z nami. Je tako? Je tako. Šef ansamblja, to ne. Ne, Marjan. Šef ansambla Marjan zdaj, Rožič. Je, če. Ni več on z mehkim čejem. Ne, zdaj trdi. Torej, Marjan z mehkim čo. Še vedno, ja. Pa še dva zraven, glede. En aplavz dajmo. Marjan, tole Prekmurje vas ima rado ali pa vi njih? Je kar oboje. Kar nekaj se je zgodilo, že špilo, špili še prihajajo. Za leto 2017 kar nekaj. No, to me veseli. Torej, tudi sam moram povedati, da sem s čudežnimi dečki že kaj sodeloval tudi po Dalenjskem. Je tako? Je tako in to je lepo. Lepo je to, da ste vi trije. In naredite štimo, kot da bi vas bilo pet. Če bi vas bilo pet, bi verjetno težko shajali, ne? Sej smo šest. Šest vas je? Ja. Glej, koliko smo debeli. A so res čudežni tile dečki, ne? A veš, kako je tisto v zakonu, ne? Kaj se začne, ne? Najprej on govori,
pa ona posluša, potem začne ona govoriti, pa on posluša, potem čez čas pa že oba govorita, pa sosedje poslušajo. A je pri vas tudi tako? Ne, ni pri nas tako, ko spok sosedov ni. Dobro, zdaj gremo bolj na resne zadeve. Marjan, najprej boš povedal, kaj o vas, o ansamblu, na brzino, kaj se dogaja, kaj pripravljate, kje boste silvestrovali, to verjetno ne smete izdati? Lahko izdamo, zakaj ne, v Ribnici bomo silvestrovali, izdajamo pa drugi, oziroma, čak je marca pride, pride dvojni CD, ki ga bo izdala že kdo, mi vemo, pa vi ne vete, tako da gor bo 40 skladbic, zdaj le pridejo še trije video spoti, tudi na YouTube in na vseh ostalih televizijskih postajah. In to je to. Ja, obljubil si mi, da boš nekaj povedal, neko zgodbo o meni, ali kaj? Daš mikrofon. Dam in tudi pripravim se, ker tvoje zgodbe so lahko take. Moje so čist kratke pa jedrnate. Prele le gor je bil Franc pa žena. Od njega. Pa prav žena Askelačen. Pa prav Franc nej Askelačen. Pa prav žena Aboške jedu. Pa prav Franc nej Aboške jedu. Pa prav ona, a ti za menoj ponavljaš. Pa prav Franca, ti za menoj ponavljaš. Pa pravi žena, ljubim te. Pa pravi Franc, lačen sem. No, zakaj sem... Zakaj sem tole naredil, da sem hotel izvlešti nekaj iz njih? Zato, ker so fanti enostavno fantastični na raznih porokah, na Abrahame, ko sem bil z njimi, vem, iz prve roke. Zato vam jih vsem vam, ki kdaj praznujete, tudi priporočam. No, naslednja skladbica bo pa ena taka, ki sem že v napovedniku povedal. Fantje se že dajo očali gor tisto, kar sem rekel. Dindola se barka. Kje je to nastalo, ta skladba? Kdo je to napisal? To je drugač priredba opetijskih suvenirov. Nastala je pa v naši drvarnici in v Piranu. V drvarnici in v Piranu se Dindola se barka in Čudežni dečki! Enga vročka lipka dni odšla je iz naše luke, ena bila majhna barka. Čisto tiho, srečna sama v vetru in brez skrbi. Plula je mirni morje. Se veter, sonce z njo igra, ta val za valom jo odmika. Sanja ta majhna barka. Daleč od vseh oči in še dle od vse skrbi. Dindola se majhna barka. Dindola se barka, dindola se barka. Objem vseh morja, objem vseh morja. Dindola se barka, dindola se barka, objem vseh morja, kjer ona je doma. Dindola se barka, dindola se barka, objem vseh morja, objem vseh morja. Dindola se barka, dindola se barka, objem vseh morja, kjer ona je doma. Kje so roke? Vročka lipka dni odšla je iz naše luke. Ena bila majhna barka. Čisto tiho, srečna sama v vetru in brez skrbi. Plula je mirni morje. Se veter, sonce z njo igra, ta val za valom jo odmika. Sanja ta majhna barka. Daleč od vseh oči in še dle od vse skrbi. Dindola se majhna barka. Dindola se barka, dindola se barka, objem vseh morja, objem vseh morja. Dindola se barka, dindola se barka, objem vseh morja, kjer ona je doma. Dindola se barka, dindola se barka, objem vseh morja, objem vseh morja. Dindola se barka, dindola se barka, objem vseh morja, kjer ona je doma. Kje so roke?
Mediteranci za vse letne čase. Mediteranski piščanec Natur Premium tudi na temačen dan v vaš dom prikliče morje in sonce. Perutnina Ptuj. Prvi v reji, prvi v okusu. Mobilni paket Enostavni A za 11,95 evra. Dobite 500 enot, pa jih ponucate, ko hočete. Če ste upokojenec, pa plačate samo 10,95 evra na mesec. Idejatelj, pooblaščeni prodajalec Telekom Slovenije na Slovenski 45 v Murski Soboti. Drage dame, spoštovani gospodje, bilo je takrat v času jugovojske. Veste, ko smo še vsi služili tam na jugu, ono vreme, kad smo još pričali, ne? In je bil pač lajči, je bil desetar in je imel poročnika. In sta se srečala lajči, desetar in poročnik v mestu, pa seveda lajči poročnika ni pozdravil. Potem pa pravi poročnik, jel druže destaru, odkad se mi ne pozdravljamo, ali kako? E pa nemoj druže poročniče, nećemo valjda sad mi starešine da se zajebavamo međusobno. Zakaj sem to povedal? Zato ker ansambel, ki prihaja sedaj na oder, imajo sabo poročnika. Poročnik Mateja je en član tega ansambla. Atomic Harmonic so z nami! Ti so mi premalo, a štiri mi se da. In pravi, ena
Torej, Atomi, ki so z nami, spet v Prekmurju, dolgo časa vas ni bilo tukaj? Vse smo bili pa prej toliko preveč, tako da je fino, da se kdaj malo odmakneš, pa spet prideš, pa odmakneš, pa prideš, malo pomlajeni, malo drugačni, ampak še vedno veseljaki. In ta pravi. Torej, vodja Jani Pavec. Dve brhki dekleti imava vsak ob svoji strani in to mi ful paše. Ena je poročnik, to smo že slišali, ne? Poročnik Mateja, pa Ramšak Maja. Lepo, Mateja, upam, da nisi zamerila zaradi tistega poročnika, ne poročnik, ja. Si poročena? Ne. Evo, dečki, evo Prekmurje, pogledajte si tole. Ajmo des, stari, po zastavniki. No, Jani, kaj se sedaj dogaja? Se potem Atomike spet vračajo na veliko sceno? Glej, meni se ti prav, da smo se res malo maknali. Tako da letošnjem letu smo bili prisotni na Hrvaškem neki, tako da zdaj naslednjo skladbo se bomo tudi pač v tem hrvaščini, istrščini poslušali. Mi koncertiramo še vedno tako, kot smo, ampak se mi zdi, da smo bili preveč. Vsake konzerve smo ven pogledali, tako da je bilo malo preveč. Ja, res, vsi smo peli tisto na Seniku, ne? Se spomniš tisto, ha? Seveda se spomnimo. To se vsi spomnimo, ne? A lahko enega povem sedaj v zvezi z Senikom, ne? A veste, kako je bilo? Tudi Lajči je v zvezi z Senom je, ne? Lajči je imel voz Sena, se pelo na tem vozu, pa še malega psa je imel gor, pa konjska vprega je bila, tako idilično, lepo. In so šibali po nekem kolovozu in potem, ko se je potač kolo polomilo, se ta voz prekopicno, veš, ves Lajči, ves polaman, pes se vleče po dveh tacah, ne? Konj je bil ranjen, pa pride žandar, ne? Tale, tu mađarski so včasih bili, znaš. Pa vidi ranjenega konja, pa pištolo, penk. Pa vidi ranjenega psa, penk. Pa kad se Lajči začne dret, meni ni nič. No, to mi je bila asociacija na vaš, na Seniku. Tako. Glej, res, Jan, res sem zadovoljen in vesel, da so se tako hitro zmenilo v bistvu. Ja. Če si rekel, a ste frej tistem tednom, smo več ali manj kar frej, tako da če bi imali med vikendom, bi imali malo težje, ampak sen, se mi zdel prav, da pridem tudi v Prekmurje malo. Atomik, Harmonik so z nami. Ooh.
dragi, mi imamo seveda tudi sponzor na sošnje oddaje, to je Ideatel, pooblaščeni prodajalec Telekoma Slovenije. Na Slovenski ulici 45 v Murski Soboti se nahajajo in oni bodo nekomu na koncu našega snemanja letos v zadnji oddaji podelili tudi pametni telefon Samsung Galaxy Xcover 3. Tako, pišite dopisnice in morda boste prav vi tisti prijemnik tega telefona. Z nami pa je tudi župan mestne občine Murska Sobota, gospod Aleksander Jevšek. Gospod župan, lepo pozdravljeni v občini Murska Sobota. Midva sva se že enkrat pogovarjala, torej to že najno drugo snidenje. No, midva sva se že večkrat srečala, ker se poznava že dolga leta. Drugič, zopet v Murski Soboti, dobra volja. Pravzaprav, dobra volja je, se mi zdi, v Murski Soboti vsak dan. Vseeno pa vsem pozdrav tukaj pri Zvezdi in vsem tistim, ki nas spremljate preko TV zaslonov. Tako, veseli december. Prihaja, tukaj je v bistvu Božič, novo leto, vse skupaj. Je ena lepa priložnost za vsem občanom, pa ne samo občanom Murske Sobote, vsem gledalcem TV Ideja, tega pa je veliko, verjamite, po širnem svetu, po Sloveniji, sporočite kako lepo sporočilce. Ja, sem mislil, da boš me to vprašal. Pa mislim, da je najboljše sporočilo to, da nas vse skupaj v naslednjem letu 2017 spremlja dobra volja na vseh področjih, kar se zdravja tiče, kar se financ tiče, kar se tiče župana, kar se tiče mestnega sveta. Bi pa tudi jaz imel eno željo, Ideja TV bi prosil, če nam posname ta aplavz oziroma nam posodi ta aplavz, da ga bomo tu pa tam na mestnem svetu spustili. Hvala lepa. Ker, glejte, v glavnem znamo kritizirati, pohvaliti, pa bolj redko, kdaj pa bomo posnetek spustili, če ne drugače. Tole bomo vsakakor naredili. Tale aplavz vam bomo zmontirali, ampak ne morate ga pa gospod župan dobiti brezplačno. Veste, vsaka zadeva nekaj stane, da smo mi zbrali toliko ljudi, to nas je predvsej stalo. In da bi vi dobili tale aplavz, glede na to, da vem, da ste sposobni narediti marsikaj drugega kot samo županovati, boste sedaj zapeli samo recimo refren iz Silvestrskega poljuba. Sicer imam eno pripombo, ne vem, zakaj me to ni vprašal pri prejšnji točki, zato mi harmonik bi še boljše zvenel. Drugače pa, če mi pomagate, bo šlo še lažje. 3, 4. Ko pride polnoč, kagar jo leše sviče, spet te poljubim, voščim ti veliko sreče. Meni je dana, ko poljubim te drhtiče in na smeh ti dam, šla boš Bog ve kam, ne da bi sploh kaj slutila, jaz pa bom ostal, sebi zakopal ta silvestrski poljub. Torej, hvala lepa, aplavz. Zadnjič sem nekje prebral na enem blogu oziroma portalu, ta župan samo popevle, drugo pa ne dela. Jaz pa mislim, da je za politika, kar župan je, pomembno, da ima tudi malo posluha, predvsem za ljudi, pa tudi za pesem. Ja, res je, lepa misel. Sicer pa veseli december, zdaj je res priložnost, da se pove, kje se bo zgodil, recimo, novoletne pričakovanje. Tu nekje, čist blizu. Ja, 15 metrov stran na Trgu Zmage, kot tradicionalno silvestrovanje. Drugače pa v mestni občini pripravljamo božično novoletni sejem, Mikloševo in seveda obilo novosti, zato da bomo vsaj v tem, bom rekel, času božično novoletnem dobre volje še posebej. In dovolite mi, da izkoristim to priložnost in vsem res še enkrat čestitam blagoslovljene božične praznike in pa srečno 2017. Gospod župan, hvala lepa, srečno tudi vam. Kmečki fant je prišel v gostilno, pa vprašal kelnerco, kaj maste? Prvi meni, drugi meni, tretji meni. Je rekel, me to čist nič ne briga, ker te je, pa ker te ni. Jaz bi nekaj pojedel, pa spil, daj mi ene vampe pa pivo. In potem
ko on poje te vampe pa spije pivo, kelnarca, koliko je moj dolg? Je rekla, me čist nič ne briga, koliko je tvoj dolg, plačaj pa briši. Zakaj sem tole povedal zgodbo o kmečkem fantu? Zato, ker so z nami bučanski ramplači in to so kmečki fantje. Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, z nami je Slavko Pungršič in pa seveda njegovi ramplači. Tako je. Mi smo, zdaj ne vem, če poznate, mi smo bučanski ramplači, doma smo iz Bučke na Dolenjskem, tam nekje med Krškim in Novo mestom. Ste vi, ste vi v kakem sorodstvu z našimi vrženci iz Veržeja? To pa ne bi vedel. No, ker njim pravijo tikvaši, vi pa bučke, ne? In sem mislil, da ste v kakem sorostu za to. Toliko se na slovenščino spoznal, ne? V taki zasedbi delujete že kar nekaj let. Ja, zdaj točno v taki, ne? Delujemo sicer dobrih 14 let, vendar so se trije zamenjali, dva sta nam žal že pokojna. Eden je odstopil, tako da nekaj smo se obnovili, pa smo ponovno skupaj. Inštrumenti so res zanimivi. Od grabel, od regljica, ali kaj je to že, ribanca, ali kaj je to? Ja, to je dejansko perivnik, rečemo Dolenci. Prav za perilu, prav, ne? Ja, tako. Za modrčke ali za gate? Kako je na ribano fejsjena? Mislim, za modrčke, ja. Tudi za modrčke, ja. Kadar nima žena kaj delati, damo to v roke. Pa je mir prihiš. Kako pa tale kosec za nami? Ja, ta se je pa na veliče kositi začel pa igrati. Pametno, pa gremo še naprej harmoniko poznamo. To je neka čudna zadeva. Kako rečete temu? Ja, to je pa kantabas. Narejen je pa čist iz navadnega jupol ajmra. Pa z malo pripomočki, pa dobra špaga, pa to špila ko pravi kontrabas. Pa še on, gospod? Ja, to ima pa, s temo se pa reče, bas, ali pa lončeni bas. To je pa poznano slovensko glasbilo. Tako, ljudski godcev. To poznamo, moram povedati, da sem bil v Bučki tudi sam na vašem koncertu, bilo je fenomenalno, Dolenci so pač dobri ljudje. O, seveda. Se je že tudi naša prva pesem povedala, da mi smo fanti z Bučke vsi doma in da, tudi v zadnji kitici, da kdor vidi ta naš lepi kraj, se vedno vrača rad nazaj. Kmečki fanti, jeste rekli.
Kmečki je pa bil tudi lajči in je prišel k njemu inšpektor, pa je rekel, za pregledat imamo vašo kmetijo, pogledajte izkaznico tukaj. Je pravo lajči, pogledajte, kaj ščejte, samo ove lese tam mi ne odpirajte. Je pravo izkaznico, pogledajte, gospod, jaz sem inšpektor, lahko odprem, kaj čem? Je pravo lajči, potli, pa odprite, kaj ščejte. Čez minuto je že inšpektor bežel, bik pa za njim. Pomagajte, pomagajte! Izkaznico njem pokažete, gospod inšpektor, izkaznico. No, dali smo je tako. Vložek. Veliko nastopate tudi doma po tujini? Ja, dejansko večina po Sloveniji, nekaj tudi po Hrvaški, bili smo tudi že v Avstriji. Tako da je kar veliko nastopo, nekje okrog 30 na leto. Ja, lepo. In lepo je, da ste nocoj z nami v dobri družbi, v družbi dobre volje. Jaz bi se vam zahvalil, da ste prišli tako daleč. Vseeno Bučka ni blizu, ne? Sedaj boste zaigrali še dve skladbi. Ja, dejansko avtorsko skladbo našega harmonikarja, ki je že upokojen, Ervinova pesem in pa sem kmečki Asfantič postaven. Vse, če nas pogledate, smo vsi kar, ne. Ste kar postavni, ja. Razen najmlajšega, ki je pa tudi najmanj staža, pa ga še nismo poredili, ne. Tako, Ramplači iz Bučke, če si boste že želeli, najdete jih na internetu, njihove kontakte, pridejo na vse preditve, torej še dve skladbi. Ramplači iz Bučke. Thank you.
Prepričan je original. Zaradi izvirne marinade in polnega okusa boste ptujskega piščanca Natur Premium ponosni postavili na mizo. Perutnina Ptuj. Prvi v reji, prvi v okusu. Mobilni paket Enostavni A za 11,95 evra. Dobite 500 enot, pa jih ponucate, ko hočete. Če ste upokojenec, pa plačate samo 10,95 evra na mesec. Idejatelj, pooblaščeni prodajalec Telekom Slovenije na Slovenski 45 v Murski Soboti. In spoštovani gospodje, mi smo na snemanju naše in vaše oddaje Dobre volje srancem Gorzon TV Ideja in sicer v Zvezdi v Murski Soboti, Hotel Zvezda. Z nami pa je tudi kar cela druščina, ne boste verjeli, iz Celja jih je prišlo 13. Dobar večer, gospa. Dobar večer vsem. Vsem skupaj lep dober večer želimo iz Celja. Vi ste prišli iz Celja v tole oddajo kot fenovci Majde Petan. Ja, Majde in Marjana Petan. Ja, Majda in Marjan Petan, pa se sončito nekje na hrvaški plaži. Kajti, to je bilo pogruntavščina moja, da vas zavedem, da pridete sem. Majda in Marjana Petana v tej oddaji žal ne bo. Super, no bomo vse en veseli, ampak vem, da prideta. Gospa, tako, najlepše hvala, ste zadovoljni za oddajo, gledate redno tam? Vedno, vedno. Kaj vam je najlepše oddaji? Ja, mislim, da najbolj vi, no pa vsi ostali, ko pridejo. Na. Glede na to, da ste me tako lepo polaskali, si spite kakšno kavico tam, mislim, da je Euro 20 ali nekaj takega se. Sedmički jaz fantič postaven, sem zrel že za zakonski stan. Kmetijo imam stroje vse zraven, in darja tudi nekaj na stran. Prašal že mnoga dekleta, če ktera mi žena bi bila, so gledale me kot teleta, ki bi kazal četa ima. Iz mesta nobena ne mara, sem k meni na gmetega ra. Leto bi rade, po zimnico priše iska, po zimi pa ko so koline, bi tu če katera prišla, nabrala meso in spet zgine, še sam brez koba sem doma. Sosedo vprašal, če k meni bi v hišo prišla, pak malo klofu to bi fasal, spustila na mene je psa, je dolgo šel pila za mano, da dosti ga ranja ima, da šla bo umela.
mesto za damo, da tamo še enkrat gospam. Na kmite nobena ne maram, sem jaz to dokončno spoznal. Adio kmetija in štala, sem cepet se skupaj prodal. V mesto iskal sem si ženo, sem hodil v disko in bar. Pa staknil nazadnje sem peno, odšla je iz njo ves denar. Pa staknil nazadnje sem peno, odšla je iz njo ves denar. Tako, drage dame, spoštovani gospodje, mi pa smo pred tistim dejanjem, ki je nekako zanimivo za vse vas doma pred TV ekrane in pa seveda za vse nas tukaj. Zanimivo pa bo tudi za Valerijo. Valerija iz Murske Sobote. Ja. Lepo pozdravljeno v naši oddaji. Spremljate redno to oddajo? Ja. Redno spremljam. Zdaj vam je žal, ker ste šli sem, da smo vas dali pred kamere. Ja, skoraj. Ampak, glejte, lepa ste, če boste takole v kamero pogledali, pa malo načmignili, ker mu sosedu ne bo nič narobe. Torej, gospa Valerija, vi ste bili izžrebani izmed naših obiskovalcev. Sreča vam je že bila enkrat naklonjena, kar pomeni, da morda dobite prstan zlatarne Mari. Ampak, bo šlo? Poprobalimo. Imate srečo v življenju? Pa ja. Mate, 7 skrinjice, gospa. Samo eno vzamete, pa jo date mene. Pa tako obrnite, gospa. Ne, ne, tako, da vas kamera, tako rigver sopite, pa vzemite eno skrinjico. Tole ste vzeli. Gospa. Bomo pokazali, nič ni not. Ja. Lahko pa preverimo vseeno, če kje kaj ruži. Glejte, takole malo. Ne ruži, ne ruži, nič. Opala, tukaj je bil. Prstan zlatarne Mari se skriva, da ne bodo rekli gledalci, da ga nismo hoteli pokazati. Zelo lep je, ampak nič ne de. Mi imamo še vedno eno toložilno nagrado za vas. Preden pa vam damo to nagrado, boste naredili še nekaj. Namreč veliko dopisnice spet prišlo po tej oddaji zadnji, ki smo snemali. Dajte že malo premešati, že malo mešajte. Eno boste izvlekli. Nekoga izmed vas, ki ste pisali na TV Ideja Kosljeva 9, 9000 Murska Sobota, s pripisom za dobro voljo, ste gospa sedaj izžrebali. Tukaj gori piše. Marta Sever, Šalamenci, 72, Puconci. Marta Sever, Šalamenci, 72, Puconci, pa je nocoj z nami. Gospa Marta, pridite po prstan. Krasno, tole bomo dali v stran, ja, ker je že izžrebana. Ja, gospa Marta, to se nam pa še ni zgodilo, da je nekdo nekoga izžrebal. Ja, gospa Marta Sever, takole tukaj piše, ste zadovoljni? Ja, zelo, nikdar v življenji sem še nikše sreče ne imela, ko bi kaj dobila. Ne na tomboli, edino pred 49 leti dobrega moža. Ja, gospa, pa če ste to dobili, potem ste tako vse dobili. Zlat prstan zlatarne Mari bo vas sedaj vzela ven. Takole, gospa, dajte mali prst. Gospa, gledajte. Na malega gre. Če boste želeli večjega, če boste želeli večjega, boste šli do zlatarne Marije, pa vam ga malo popravijo. Ampak na malega. Ne bom, to pa ne bom, ko je to takše darilo, ko ga zlato zaradamo in to je takše darilo dobljeno, to nič ne bom dala. Poglejte v kameru tega strica, pa rečete, gospa Mari, najlepša hvala. Ja, Mari je moja prijateljica in Mari, najlepša hvala. Pridem. Mari, ti si carica, tako. Ja, res je. Hvala lepa, gospa. Ja. Ste zadovoljni? Ja, hvala tudi vam. Zelo, zelo srečna, pa zadovoljna pa vse. Tako. Mi pa še skombiniramo to naprej. Tole si vzamite škatlico, tudi da boste imeli. Gospa Valerija, Valerija, ne? Ne, drugič vas reče, gledajte, Radgonske Gorice vam podarajo tole srebrno penino in ta bo pravšnja za novo leto, da ga odprete. Ja, tako? Hvala. Pa še nekaj boste dobili. Pečete pecivo? Ja. Mlinopek iz Murske Sobote vam da, mislim, da kakih 10 kg moke, pa spečete nekaj, ne? Hvala lepo. No, zdaj že nekaj imate, pa še nekaj dobite. Naš glavni sponzor Ideja Tel, pooblaščeni prodajalec Telekom iz Murske Sobote na Slovenski ulici 45, pa vam poklanja še tale dežnik.
A ste zadovoljna? Ja, zelo. Tako, drage dame, hvala lepa, hvala lepa. Drage dame, spoštovani gospodje, vsi, ki nas gledate nekje tam v svoji domovi, smo že pred, smo v adventu, dve lučki gorita, še malo pa bo tretja, ali pa že tri lučke že gorijo na naši venčki. Torej, jaz vam želim lepe praznike, mirne, naj pride Božič lepo stihega, mogoče malo snega, naj vam začara tale dan. In za konec vsem vam, ki ste z nami, poklanjam eno melodijo. Predtem pa bom še povedal takole. Vedno in vse posod. Le s Francem Gorzo in TV Idejo ter dobro voljo na pot. Najlepši bil cvet, Savinsko sangaji, med rožami v raji, od leto za rožami celi so svet. Mi Vukov je potok, po njo dišave, a rože so najšo, si tudi ta nej. Na goričko so najšo, ko išče srce, najlepša tan roža raste. Nega lepše rožice, kot je goričanka, a na treza majška, lejko gej Ivanka, črna bela pisana, ali pa rdiča, ti gorička rožica, meni tak dišiča, lepi mi je tulipan, lepa mi planinka, lepi klinčec gebra, dolgi samo šminka, ti si moja rožica, rožica gorička, ka po šmarnici dišiš, pa maš rdiča lička. Najšo si tudi ta nej, na goričko sa najšo, ko išče srce, najlepša tan roža rastej. Neka lepše rožice, kot je goričanka, a na treza mariška, lejko gej Ivanka, črna bela pisana, ali pa rdiča, ti gorička rožica, meni tak dišiča. Lepi mi je tulipan, lepa mi planinka, lepi klinčec gebra, dolgi samo šminka, ti si moja rožica, rožica gorička, ka po šmarnici višiš, pa maš rdiča lička. Nega lepše rožice, kak je goričanka, a na treza mariška, lejko gej Ivanka, črna bela pisana, ali pa rdiča, ti gorička rožica, meni tak dišiča. Lepi mi je tulipan, lepa mi planinka, lepi klinčec gebra, dolgi samo šminka, ti si moja rožica, rožica gorička, ka po šmarnici višiš, pa maš rdiča lička. Ti si moja rožica, rožica gorička, ka po šmarnici višiš, maš rdiča lička.
Nismo prvi poleteli na Luno. Niti nismo prvi rešili uganke, ali je bila najprej kokoš ali jajce. Zato pa smo prvi v Sloveniji uvedli standard piščancem prijazne reje, da vam lahko ponudimo pristno naravno kakovost. Preizkusite nove piščance Natur Premium. Perutnina Ptuj. Prvi v reji, prvi v okusu. Mobilni paket Enostavni A za 11,95 evra. Dobite 500 enot, pa jih ponucate, kako hočete. Če ste upokojenec, pa plačate samo 10,95 evra na mesec. Idejatelj, pooblaščeni prodajalec Telekom Slovenije na Slovenski 45, Murski Soboti.